Predstavljamo vam vozilo Volkswagen T-Roc Sport z dizelskim motorjem. Vozilo je letnik 2018 in ima 68.456 prevoženih kilometrov. Vozilo ima zadnji izpušni lonec v odličnem stanju, zadnje levo in desno vzmetenje, oba brez poškodb in v odličnem stanju. Rezervoar goriva je brez poškodb, obe zaščiti podvoz sta prav tako brez poškodb, prednje levo platišče ter oprema ter komponente preme brez poškodb, enako na desni strani, vse komponente podvozja v odličnem stanju, zaščita motorja je tudi brez poškodb, prednji odbijač vozila je brez poškodb, prednje levo platišče je brez poškodb, pneumatike so letnik 2021 in imajo 6 mm profila, levi prag vozila je brez poškodb, zadnje levo platišče je tudi brez poškodb, pneumatike imajo 5 mm profila, zadnji odbijač vozila v odličnem stanju, zadnje desno platišče prav tako v odličnem stanju, pneumatike imajo 5 mm profila, desni prag vozila je brez poškodb, ter prednje desno platišče prav tako brez poškodb, pneumatike imajo 6 mm profila.